predsednik nacionalne stranke Zmago Jelinčič. Dober večer obema. Dober večer. No, najprej me zanima vajen komentar na, zaostrene epidemiološke razmere. Slovenijo je epidemija zelo prizadela. Zakaj? Kaj je šlo narobe? So bili ukrepi prepozni? Morda gospod Tonin najprej vi. Najprej bi uvodoma res rad iskreno izrazil sožalje vsem tistim, ki so v tej koronabitki izgubili svoje svojce. Kaj je šlo narobe, bo čas pokazal, dejansko so ukrepi, ki jih je sprejemala slovenska vlada, zelo slični tistim, ki jih sprejemajo širom Evrope. Vesel sem, da počasi vendarle te ukrepi dajo rezultate, da se vse stvari vendarle začele v pravo smer. Vračati se, da moramo vsi skupaj se še potruditi in delati tiste majhne žrtve, kot je nošenje mask, skuževanje rok, ohranjanje distance, ki na takšen račun rešimo številne življenje. In upamo, da bo pomagalo. Gospod Jelinčič, vaše mnenje, zakaj taki podatki, kaj se je zgodilo? Jaz mislim, da ukrepi, ki jih je vlada sprejela, so dobri, odlični in kažejo rezultate. Problem pa so tisti, ki teh ukrepov niso spoštovali. Ljubljana je bila dostikrat polna raznih biciklistov in pešakov brez mask, ki so šimfali čez vlado in v bistvu širili koronavirus naokrog, tudi tam, kjer ga ni bilo prej. To je glavni razlog. Nespoštovanje ukrepov vlade, kajti, če pogledamo, kaj se je zgodilo na Hrvaškem, tam so enega gospoda obsodili, ker ni spoštoval teh ukrepov. Mislim, da bi morali tudi v Sloveniji kaj takega narediti. No, včeraj je bila opozicija, pa tudi sicer je opozicija kritična, predlagana se vlada posvetila reševanju epidemije in se ne ukvarja številnimi kadrovskimi menjavami, polemikami, tvitanjem. Kakšno je vaše mnenje, gospod Tonin? Ja, da tukaj se ustvarja neka slika, ki danes ko ne drži, če primerjate kadrovske menjave, ki jih je naredila Šarčeva vlada pred tem v primerjavi sedanjo, so številke v Šarčevi vladi mnogo večje, je pa res, da se pa o menjavah te vlade zelo govori in karkoli ta vlada zamenja, je politično in je narobe. Upam, da razumete, da je vsaka vlada dolžna postaviti na tista mesta ljudi, s katerimi lahko dela, kateri zasledujejo njihove cilje, ker na koncu je država, ki je vlada odgovorna za državo in na koncu so pomembni rezultati. In rezultate pa lahko dosežu samo z ljudmi, ki sledijo tvoje viziji. Naša mnenja, gospod Jelinčič, bi morala vlada vse sile usmeriti samo na reševanje epidemije ta hip. Poglejte, rekli ste, da je bila včeraj na televiziji opozicija. Tudi Slovenska nacionalna stranka je v opoziciji, vendar smo konstruktivna opozicija. Podpisali smo sporazum o sodelovanju z vlado, zato ker hočemo, da se država razvija, ne pa tako, kot hoče ostala opozicija, da vlada pade in sami ne vejo zakaj. Samo, da ne bi vladal Janša. Slovenska nacionalna stranka je zavezana svoji državi, svoji domovini in tako bomo tudi delali. Reševali smo Šarčevo vlado, rešujemo tudi to vlado in bomo reševali zato, da bo Slovenija dobro stala. Mislim pa, da po dolgem in počes tolči po vseh ukrepih je nesmiselno, neproduktivno in pa predvsem bedasto. Me pa čudi delovanje naše javne televizije, ki bi morala spoštovati določena pravila demokratičnega pristopa vseh političnih strank, česar pa ta televizija ne. Zato me nič ne čudi, da se zbirajo podpisi za to, da se ne bi več plačevalo naročnine. In mislim, da bi bilo smiselno tako televizijo, kot jo imamo danes, ukiniti pa postaviti na novo. No, pa ko se eno ste tu pri nas, tako poveste svoje mnenje, televizija pač se je držala svojih internih pravil, ki jih je enako spoštovala interna, tudi v času Šarčeve vlade. So interna pravila, demokratičen pristop je pa nekaj drugega. In pa uspravite, da sem tukaj. Tukaj sem zaradi tega, ker vas je prizadelo, ker sem napisal eno ostro pismo in posnel filmček, da me včeraj ni bilo. Dejstvo pa je, da prej me pa ni bilo že kar nekaj let. Predlagam, da nadaljujemo z vsebinskimi poudarki. Samo še to, v zvezi z epidemijo, ne, precej je tudi kritik pravi, da odgovorite tudi na vladno komunikacijo z državljani. Ali menite, gospod Tonin, da bi bilo tu treba kaj spremeniti? Da so bili ukrepi recimo dopoldne eni, popoldne drugi?
Ja, ogromno razprav na to temo smo imeli tudi na vladi. Jasno smo se pogovarjali, da v preteklosti naša komunikacija ni bila optimalna in da je to zagotovo ena izmed točk, ki jo je potrebno izboljšati, uvesti bolj empatično komunikacijo, predvsem pa jasno. Seveda je pa posledica teh morda različnih sporočil tudi to, da so bili pritiski iz ene ali iz druge strani zelo različni. Konkretno lahko povem za šolski sindikat gospoda Štrukla, nekaj časa so se zavzemali za maske v razredih, potem so bili proti maskam in v vsakem trenutku je bil pritisk na vlado, da tem željam ustreza. Skratka, to je vsekakor pomembna šola za naprej, ki se jo bomo zelo prizadevali izboljšati. Se mi pa zdi zdaj v tem trenutku ključno, da strnemo vrste, da tudi opozicija ne meče polena pod noge vladi in da naredimo vse, kar je v naši moči, da ta koronavirus premagamo. Zdaj je čas za združitev sil, ne za politikanstvo in politična preračunavanja. Gospod Vinčič, vaše mnenje, bi se dalo komunicirati z državljani drugače in ali so se vam zdeli, vemo, da ste bili tudi, so vas posneli tudi brez maske, včasih ukrepi prestrogi? Ne, jaz mislim, da komuniciranje bi bilo treba spremeniti in jaz bi predlagal vladi, da namesto gospoda Kacina, ki je morda preveč odtujen pri svojem govorenju, namesto njega, da podaja svoje razloge in pojasnila gospa Beović. Ona je strokovna, obvlada zadevo in mislim, da je tudi dosti bolj priljudna. Mislim, da bi bilo to zelo pametno, da bi se naredilo. Tudi ankete kažejo na veliko zaupanje javnosti do stroke. Če gremo, se premaknemo naprej. Gospod Tonin, vaša stranka se je uradno odzvala na pismo Janeza Janše evropskim voditeljem z opozorilom, da mora vlada delovati usklajeno, iz tega nekako mogoče razbrati, da ni tako. Se v vladi pogovarjate o teh pismih in tvitih predsednika vlade, ki izbujajo recimo veliko pozornost javnosti? Sam sem doslej sodeloval v treh različnih Janševih vladah, enkrat kot strokovni sodelavec, enkrat kot poslanec in sedaj kot minister in moram priznati, da je komunikacija v tretji Janševi vladi definitivno najboljša. Vrh koalicije tedensko sedi skupaj in v vseh stvarih se usklajujemo. Vse pomembnejše stvari smo doslej uskladili in se dogovorili. Seveda pa je bilo tudi nekaj primerov, kot je ta zadnje pismo, in predsednika vlade sem v imenu Nove Slovenije opozoril, da ko gre za pomembne teme in to v zvezi z evropskimi sredstvi je zagotovo pomembna tema, da je nujno, da smo kot koalicija usklajeni in da smo v določenih aktivnostih seznanjeni vnaprej. Tudi zaradi odzivov potem, ne, iz Brusla, s katerimi vi ste zelo povezani s stranko, vemo, oziroma z družino, ne, konzervativnih strank, no, o tem morda kasneje. Gospod Jelinčič, kaj pa menite vi? Kako ocenjujete vse te številne tvite, recimo podporo predsedniku Trumpu? To, da je gospod Janša dal podporo Trumpu, ni dal Trumpu, ampak zmagi njegove politične stranke. Kar se pa tiče pisma, ki ga je poslal, pa moramo reči, da je zburilo samo slovenske medije, kajti gospa Merkel je pohvalila Janšo zaradi tega pisma, ko se je pridružil Orbanu in pa poljskemu predsedniku. In na osnovi tega se bodo začele kompromisna pogajanja. Prvič je en predsednik Slovenije pokazal eno moč in je rekel, da Slovenija stoji na svojih nogah in da se ne pusti tako tolči z strani Brusla, kot se je prej dovolila v prejšnjih vladah. Gospod Tonin, vabilo gospoda J.P. Damjana ste zavrnili, se pravi vabilo v koalicijo. Kol je ta zavrnitev dokončna? Nova Slovenija je stranka dialoga in mi smo se sposobni pogovarjati tako z desnimi, kot tudi z levimi. Ampak kot sem dejal prej, sedaj je čas kritičen in sedaj ni čas za politično preigravanje, niti ne za menjave vlade. Zdaj je čas, da strnemo vrste, da opozicija in koalicija sodelujeta za to, da premagamo ta koronavirus. Zdaj ni čas, da se stvari v parlamentu rušijo. Zdaj potrebujemo drug drugega. Gospod Jelinčič, vaše mnenje, bi vaša stranka podprla kakšnega drugega kandidata za mandatarja? V Slovenski nacionalni stranki, kot sem že rekel, smo zavezani naši državi in naši domovini. Zato se pogovarjamo s tistimi, ki imajo resne načrte in resne temelje. V tem primeru te koalicije KUL nisi, ne vidim ne resnosti, ne kakršnih okoli pravih temeljev. Ampak en poskus rušenja vlade kar tako. To pa za državo ni dobro.
Naš čas je potekal. Gospod Tonin, veliko uspeha jutri na kongresu. Ne ste edini kandidat za predsednika, imate digitalni kongres, če se ne motim. Kaj pa bo, morda še to dve stavki, kaj bo na tem kongresu ključna odločitev? Ne boste govorili o razmerah v vladi, verjetno. Seveda bomo. Ta kongres je posvečen volitvam, volimo predsednika in vse ostale organe stranke, bo pa kongres tudi zelo vsebinski, povabili smo številne intelektualce in priznane Slovence, ki bodo spregovorili o različnih temah, tudi o tem, kako po tej korona krizi iziti iz nje kot zmagovalci. In tukaj bomo zagotovo pokazali tudi kakšno novost, kako se dela digitalen kongres in vas vabim, da se skupaj spremljate. Zagotovo je pa Nova Slovenija v teh dveh letih pokazala neko zrelost, da smo storili menjavo generacij brez, da bi nam razpadla stranka. Prav, najlepša hvala obema za ta pojasnila o tem, kako po COVID krizi, kot ste omenili, pa naslednjič. Hvala lepa. Onestanite zdrav.